Pozdravljeni. Ja, Urška in Tomaž Draž, naj jo poznate. Zelo težko bo v 10 minutah povedati, kar bi rada, ker sva zelo počasna trajnostna oblikovalca in se vsake obleke lotujeva zelo na dolg način. Bova pa začela z najno babico Marijo in sicer zaradi tega, ker je ona, sicer jo nisva poznala, ampak naj jo spremlja od samega začetka najnega oblikovanja in predvsem zaradi tega, ker je ona bila šivilja in je s šivanjem bogatim gospem lahko preživela svoje 3 hčere. To so pa te na naslednji sliki in one so bile vedno lepo urejene, kljub temu, da doskrat niso imele niti za jest. In skozi to, kako so one imele lep odnos do oblačil, do materialov, do sebe, do ljudi okrog sebe, sva midva v bistvu gradila na eno blagovno znamko na teh njihovih temeljih. Prvi stroj smo kupili v bistvu, ko sem bila še v srednji šoli. In to je bil stroj, na katerega sva se mogla v bistvu vse sama naučiti. To se pravi, približno eno leto je vse iz stroja metalni, smo vedeli, zakaj meče, kaj naj naredimo, da bo kaj vam prišlo. Ampak prav zaradi tega, ker nismo znali teh nekih klasičnih prijemov na stroju, smo bili sposobni razviti neke svoje nove tehnike in načine pletenja. In v bistvu smo lahko začeli kombinirati materiale, probati vzorce, v bistvu ročno predstavljati stvari, kakor na nek način iz tega stroja izumiti neke nove tehnike. Od samega začetka se pa tudi zelo dobro zavedava, kako zelo so pomembni materiali. Materiali so se od takrat, ko sva midva začela, to se pravi 30 let nazaj do danes, zelo, zelo poslabšali. Vsako leto morava biti zelo, zelo pozorna, kake materiale kupiva, kako jih kombinirava. Material, ki je bil pred 10 leti najboljši, danes mogoče niti ni več. In v bistvu vse, kar spleteva, opereva najprej doma v pralnem stroju, dava doskrat tudi v sušilc, preizkušimo material in šele potem iz njega sestavljamo oblačila. Zelo, zelo se rada izogiba v peeling efektu, zato tudi doskrat volnena uporabljava, kombinirava pa vedno 2, 3, 4 sestavine različnih surovinskih sestav materialov skupaj. Začela sva prodajati ni letance. Ja, 2001 tukaj na Gornjem trgu. Na Gornjem trgu 2001, prej pa že 92 v centru Ledina, v bistvu to je bilo vse zelo, zelo spontano. Začela sva pa prodajati stvari zaradi tega, ker v srednji šoli recimo sem si jaz napletla polovar, pa ga je hotla imeti tršica od nemščine, pa parjateljca, pa je potem iz tega se razvilo, da mogoče so pa res stvari zanimive tudi za druge, ne samo za nas. Sva pa začela recimo, to so kolekcije, ki so lahko bile zelo, zelo eksperimentalne. Tle sem bila še jaz na faksu, nisem se ukvarjala s tem, bo kdo to nosa, bo kdo to kupil, ampak sem želela v pletenini, iz pletenine narediti ne samo polovar ali pa šal ali pa kapo. Ne? In recimo na tej sliki, tle vmes, ko se punci vidi obraz, je veliko, sem prvič pletla pač laks. Zdaj to je zdaj čisto normalno, da ga pleteš. V tistih časih, ko smo pa mi to naredili, smo pa laks kupili v ribiški trgovini in je to ta parjatu sprašal, ti, a tvoja sestra to krip lovi ali kaj, ker je res ves laks nam pobrala. Ne? Tako da tole so mogoče prve kolekcije, ki so bile nagrajene v Opati, kot najbolj avantgardne kolekcije, recimo te polovre ženske še danes nosijo, še zdaj nam prinesejo pa obleke, kaj je malega poprav, tako da v bistvu se takrat nisva zavedala tega, da bo to mogoče še zdaj nošljivo pa trajnostno, ampak zdaj po 30 letih se je izkazalo, da pač je. In te materiale sva takrat kupovala še v Novem mestu, je bila tovarna za pepreje in te preje so danes še res, kot da jih nismo sploh nosili. Tlele sva dobila nagrado za najboljšo kolekcijo v Budimpešti, v operni hiši in podelil nam je Pajko Rabane. Sva bila pa vedno, v bistvu, zdaj bom tako malo podkazala, navdušena nad temi neskončna nit, neskončna spirala in sva potem je v bistvu Tomaž spletu trake in iz njih sestavljala obleke. To je bilo v času, ko sem bila jaz že malo tudi noseča. Prvič in si to ti v bistvu prevzel te obleke, tako da tole je najna mama, s katero
smo skupaj začeli plesti, to se pravi eksperimentirati na strojih. Potem se je ona čez čas umaknila, sicer po svoje še kaj dela, ampak v bistvu so potem midva vse prevzela. Sva pa vedno želela v oblačilih poudariti to gibljivost, zračnost, uporabnost, to, da je oblačilo lahko hkrati lepo in udobno. In to je mogoče v teh letih, ko sva midva to počela, so bila večerna trenerke, kavbojke. Midva sva pa takrat v bistvu želela, da je oblačilo vse v enem in to v bistvu, to filozofijo, da je oblačilo uporabno kot športno in lepo kot večerno uporabljava to filozofijo še danes. Ne. Vse, kar sva naredila, sva vedno želela pač dokumentirati in kamorkoli smo šli, tole so fotografije, ki jih je naredila Aleksandra Vajt, kamorkoli smo šli v New Yorku, sva se slučajno dobile skupaj, sva, ne vem, plezale po hotelih, pa gor na nadstropjih pa vse poslikale pa potem dokumentirale. Dost smo sodelovali z Modno Jano in z predstavljanjem kolekcije in to bi podarila, koliko je to zelo pomembno, koliko je tale fashion week pomemben za oblikovalce. To ni pomembno samo zato, da ti predstaviš trenutno kolekcijo, ampak s tem si ti gradiš neko portfolio, s tem ti lahko kažeš, kam greš kot oblikovalec, naprej, nazaj, levo, desno, vse ni važno, ampak ti se razvijaš in nekaj delaš. Tole je pa mogoče zanimivo, zaradi tega, ker je tehnično tole bilo zelo, zelo težko narediti in to imaš v bistvu vsako piko, ki jo vidite, je mogel na roke premikati na stroju, da je spletu tole tale oblačila, ki so pač inspiracija od Gustava Klimta. Ne. Tole je pa mogoče zanimivo iz tega stališča, ker so leta 2006 pri nas APZ Tone Tomšič je naročil uniforme in tlele so bile ženske, recimo so imele številke tam 42 do 46 in smo mogli v bistvu zdizajnirati oblačila, ki bojo prav vsem. In vsake 4 leta se uniforma iz roda v rod prenaša in te uniforme še danes ženske nosijo, s tem, da zdaj imajo v glavnem 36 številko, tako da jim vsako leto pač popravimo mogoče hlače pa sove, ampak polovri se pa iz generacije v generacijo pa srajce pa hlače prenašajo in v bistvu tole je mogoče en dober princip, kako je lahko tudi neka uniforma trajnostna in iz generacije v generacijo prenešena. Sva se pa vedno sprašvala v najnem bistvu, kaj zdaj narediti, vsako kolekcijo se sprašuješ, kaj naj naredim, a sploh znam obleko delati, se sprašuješ, mislim, vsakeč znova se jaz vprašam, kaj je s to obleko, kak jo naj naredim in to v bistvu najo vedno prpele, da se ukvarjam z znajno tehnologijo, z oblačili, z prezentacijo. Zdaj tle, 2011 smo pa kupili nov pletilni stroj, na katerega sploh ne znam plest. Zna pa Tomaž, bo pa on naprej povedal. Ja, lepo zdrav še z moje strani, jaz sem Tomaž. Midva sva duet in ker sva si zelo različna, sva si razdelila delo, tako da vsak pokriva svoje stvari. Jaz sem odgovoren za oblikovanje in izdelavo pletenih tekstur. Te teksture predam Urši in Urša potem iz tega naredi obleko, vmes pa seveda skozi sodelujeva. Jaz bi mogoče iz tehničnega vidika povedal, pa iz konceptov revij povedal iz tega zornega kota mogoče malo več. Prej ste videli en pletilni stroj, ročni, midva sva začela in zelo, zelo dolgo ustrajala pri izdelavi pletenih tekstur na ročnih pletilnih, hišnih pletilnih strojih. Tam, če si hotel biti kreativen, samosvoj, si mogel upraviti veliko ročnega dela. Se pravi, se ni bilo treba ročno predstavljati levo, desno, igle z rokami dati v funkcijo in iz funkcije pletenja. In z leti smo ugotovili, da je to preveliko garanje in tudi zdelo se na meni, da smo vse tehnike v bistvu, da smo prišli do konca, da ne moramo ponuditi nič novega in da se morava, če hočeva napredovati, zamenjati tehnologijo pletenja. Že predno sem zamenjala pletilni stroj, leta 2011 sva kupila pač navadni industrijski stroj Štol,
ker ima pač večji nabor tehnologij pletenja, sva že na starih strojih preizkušala žakard. Žakardu smo se pa vsa leta izogibala, zaradi tega, ker se nam je zdel nekako plehko izrazno sredstvo. Žakard se nam nikoli ni zdel plemenit za izražati. In nekoč sva začela, čisto slučajno, sva začela, sva začutila potrebo, da bi naredila portrete. In pri portretih pač ne gre drugače, kot ga narediš v tehniki žakarda. Zato sva v bistvu ugotovila, da je ta tehnika lahko tudi plemenita. Ugotovila sva potem tudi, da je pletena tekstura in digitalna fotografija, da so si v žlahti. In sicer zanka in piksel sta bratranec in sestrična. Se pravi, s temi modernimi orodji za oblikovanje fotografij lahko ti pripraviš vsako fotografijo do diagrama, ki ga lahko pošleš pletilni stroj in narediš pleteno teksturo. Se pravi, znašla sva se v digitalni dobi, pripravila sva žakard, da je izgledal plemenito in potem je bila sva hotela narediti prvo kolekcijo žakardno in ugotovila sva, da je najboljš, da se lotiva najinih tekstur, ki so neobstojne. To so tiste stvari, ki padejo na tla, ki se utrgajo stroja, ki se razparajo in ker jih ne moreš ti obleči na telo, ker razpadajo pri živem telesu. In sva jih pofotografirala in te teksture sva potem spletla v obstojnem žakardu. Je pa še ena prednost digitalne obdelave in digitalne fotografije predvsem tem, ker ti ponudi sodelovanja in mi dva smo lahko zdaj končno sodelovala z drugimi umetniki, strokovnjaki, znanstveniki in tako naprej. In prvo zelo, zelo zanimivo sodelovanje je bilo sodelovanje z Nacionalnim biološkim inštitutom in Nacionalnim inštitutom za ohranjanje naravne dediščine Lutra. Oni so naredili razstavo diatomeje pa so alge, ki se skrivajo, ki živijo v reki in v rekah. Biologi ocenjujejo zdravje rek s koncentracijo teh alg. Te alge, ko odmrejo, dobijo ukamenijo in te okamenine so slikali pod mikroskopom, ki stane milijon evrov in te fotografije teh alg so delovale kot nekakšne naravne biološke čipke in njihove fotografije so nam odstopili z velikim nadušenjem in se je rodilo to sodelovanje in nastala kolekcija Diatomeja. Pol naslednja kolekcija ni nastala v sodelovanju, smo jo naredila sama, je pa zanimiva zato, ker se naslanja na naravno nesrečo leta 2014, po zimi nas je doletel žled in opazovala smo drevese pred, med in po katastrofo, že pred katastrofo so drevesa postala, so upozorila nase se svojim izgledom in jaz sem jih začel fotografirati in potem, ko je začel padati dež in sneg in led, ko so začela drevesa padati, sem jaz te v času nesrečo fotografiral in potem ta drevesa, ki so obležala na tleh in iz tega je nastala kolekcija. Smo že potem z Alpino pač. Aha, tukaj smo začeli. Tukaj smo začeli z Alpino. Naslednje zanimivo sodelovanje je sodelovanje z našim enim najboljših podvodnih fotografov, Borutom Furlanom. Ona nam je odstopil enih par svojih slik, pač to je pač ta barvit, navdušujoč podvodni svet, ki smo ga mi dva po svoje obdelala in to je interpretacija najenega podvodnega sveta. Zanimiva. Smo že pri čipki žiri. Ja, sodelovanje. Naslednje sodelovanje. Čipka žiri in osnovna šola. Šola za čipko osnovne šole žiri. Z njimi smo sodelovali pri... aplicirali smo njihovo čipko na pleteno teksturo.
To je. No to je neki oblik delkovni, z tega se pravi. Tole bom počela, tle je bilo tudi mogoče sodelovanje z Matemo inštitutom za matematiko, kako spraviti matematiko vsakdanje življenje. Bom zelo hitra, ker moramo končati, rada bi sam še malo dodala Alpino. To so kampanje z Alpino, kjer smo pač proizvedli do zdaj mogoče približno 12 tisoč čevljev. Vsako leto naredimo dve kolekcije, ene gre v prodaje, eno so narejene samo za fashion weeke. Vedno želimo nekako vključiti to vsakdanje ljudi v naše kolekcije, več generacij, zaradi tega, ker so tudi take naše stranke. Tako da na koncu bi pa rada pokazala mogoče sam še en video, ki pa kaže, kaj je tudi proizvodnja, kako se čevlji delajo. Začne se vse skupaj v delavnici pri Tomažu, on naredi teksturo, ki jo potem prepeljemo ali pošljemo Alpino, oni jo tam lepijo na neke določene materiale in potem pač lasersko obrežejo. To so neke klasične pač postopki sestavljanja čevljev. To so bili narejeni zdaj za to, ta zadnjo kolekcijo, ki potem tudi skupaj z njimi jo predstavimo na pač določenih stvarih. Tako da to je to, tale video lahko še mogoče do konca pogledate. To je pa to. Hvala lepa. Hvala.